dajmo začeti s tematiko okrogle mize in potem imam za vsakega moja kandidata eno tako dosti konkretno vprašanje in se vrniti potem na to, da boste vi kaj spraševali. A prav, tako začeli smo pri Marjanu, dajmo začeti mogoče na tej strani in vseeno vas bom prosil, jaz vem, da tukaj diskusija lahko traja nekaj časa, vas bom vseeno prosil, če lahko mogoče se skoncentriramo na malo krajše odgovore in potem na neko diskusijo, ki bo temu sledila. Zdaj, tukaj smo imeli temo okrogle mize lasten ali pa najet računalniški center, kaj so ključni dejavniki za to odločitev. In dajmo mogoče, ko začenjamo to vprašanje, ne, bi seveda, ker mi seveda vemo, da je recimo to vprašanje dilema, ki se je zdaj ogromno firm sprašuje in tudi management to zahteva. Tako da dajmo najprej na to lasten, najet, kaj so kriteriji. Tako da bom začel s tem vprašanjem, pa dam vsem besedo in mogoče kasneje grem na konkretna vprašanja, ki jih imam pa prav za vas postavljena. A ne? Tako da, evo, izvolite. Ja, glede na to, da smo v letu 2012 začeli s prenovo informacijskih sistemov v skupini HSE, je bilo eno izmed ključnih ali pa osnovnih vprašanj, kam bomo namestili to poslovno informacijsko infrastrukturo in takrat v tistem obdobju smo na srečo v skupini HSE že imeli vzpostavljen podatkovni center. Kolega iz Dravskih je bil zadolžen za to zgodbo in lahko povem, da smo imeli pač en večji problem že rešen na nivoju skupine, s tem, da smo v okviru prenove poslovno informacijskega sistema želeli vzpostaviti, bom jim rekel, tako imenovan disaster recovery center, kar pomeni, da smo rabili sekundarno lokacijo in v okviru skupine je bila to varna celica na družbi TEŠ. Tako da v okviru te prenove, ki smo jo potem leta 2013 zaključili in začeli lahko rečem s poslovanjem na HSE-ju, smo že imeli zagotovljen lasten podatkovni center na dveh lokacijah. In v bistvu ni bilo dileme, ali izbrati lastnega oziroma najet tujega, ker smo ga pač imeli v hiši in je bila to za nas neka dodana vrednost in prednost pri sami izvedbi projekta. Ok, hvala lepa, tu pa je lasten. Odgovor je lasten. Zdaj predvidevam, ker je tukaj kolega, ki je v isti branži in celo skupini, ne, da je tukaj odgovor zelo podoben. Je tako? Absolutno.